Z borilno veščino se ukvarjam že več kot 20 let. Začel sem nekje v 6. razredu. V 1. razredu sem se navdušil nad karatejem in od takrat naprej ne živim več brez tega. Pomeni mi v bistvu življenje, ker sem se pri borilnih veščin naučil spoštovanja in discipline. In to mi tudi odraža nas v življenju. Jaz sem Denis Porčič, borilne veščine so moj life. Borilne veščine so zelo kompleksen šport, bom rekel, kjer moraš imeti vse. Moč, vzdržljivost, hitrost, eksplozivnost. Na koncu vsega mora biti pa še glavno na pravem mestu. In če ena stvar manjka, nisi dober borec. Na vse moraš biti pripravljen. Tako da moji treningi so zelo naporni, zelo raznoliki, ker v boju nastopnik nas ne čaka. In to je tisto, kar mi v borilnih veščinah daje nek zagon in nek cilj, ki ga hočem dosežiti, da vidim, da sem vsak dan boljši. Zraven paša še meditacija oziroma dihanje, kjer spustiš svojo glavo, se pripravaš na dani trening. In tudi valjda meditacija mora potekati čim bolj sproščeno, tako da hodimo veliko naravo. Iz taoizma smo potegnili tudi različne vrste dihanja, ki pomagajo pri kondiciji in pri sprostitvi. Tako da pri treningih nam nikoli ni dolg čas. Ja, poleg tega, da veliko časa preživim v telovadnici, oziroma veliko časa zapravljam za treninge, veliko časa preživim tudi na telefonu in v avtu, ker po celi Gorenjski imam veliko klubov za otroke in starejše. In to mi vzame zelo veliko energije in časa. Tako kot sem rekel, avto je pa tudi moj drugi dom. Noter najdete vse, od rekvizitov za trening do rezervnih gat, štunkov, majic, oblek, hrane. Tako da kjerkoli sem, v bistvu vse stvari imam v avtu in tiste, ki jih rabim, pač ne uporabljam. Pa tako, veš, ljudje mislijo, da sem jaz ful bogat, veš, vidim me na po televiziji, pa po internetu tako gledajo, pa po Pinu.si in pa mislijo, da sem tako ful en bogatun, ka ful služb narja. No, zgodaj malo drugače. V bistvu borbam ne samo v ringu, pa na treningih, ampak še tako v življenju nasploh, da plačam račune. Evo se tle gor je par računov, pazi pa moja si na enega še stopil, ono, na tleh. Veliko računov imam, ki jih moram plačati čez mesec in je borba, no, tako čist zares, to povem iskreno. Psoje me tudi zaradi moje zunanjosti in dostikrat se mi zgodilo, da ljudje, ki se bolj z njim spoznam, da vsak mi je rekel že, pa jaz sem se to čist drugač predstavljal, sem se do te bolj agresivan in tako bolj naduvan. Ampak tako je, lej. Ne glede na to, kakšna je moja zunanjost, sem v resnici tudi trden, ampak znam biti zelo nežen. Daj ga še enkrat. Po Gorenjski imam razvit svoj klub, KBV Samuraj. In delo z otroci, nekaj najlepšega. Res, da ti vzamejo veliko energije, ampak ti tudi veliko energije vrnejo nazaj. Zadnje dve leti se z otroci tudi posvečamo tekmovanjem in moram reči, da dosegamo kar dobre rezultate, ne glede na to, da smo zelo mlad klub. Tako bom rekel, mi starejši preveč razmišljamo, pa vse imamo načrtvan, pa vse imamo določen. Otroci pa to naredijo iskreno. Pri starejših je zgodba malo drugačna že. Starejši pridejo na trening z določeno željo. En bi se rad pretepal, razum na cest, en bi rad samo treniral, en bi pa rad postal borec. In pač glede na to, kakšne želje imajo določeni, jih discipliniram v klubu najprej.
Naš klub KBV Samuraj temelji na temu, na čast in spoštovanju. Ostanemo ekipa in takrat se začne ta prava vzgoja in ko vidiš, da je nekdo na tekmi naredil stvari, ki si ga ti naučil, je to največje darilo za trenerje. Zborci imamo zelo prepleten odnos, v bistvu bom rekel že kar odnos očeta in sina, tako da moji učenci oziroma moji borci imajo samo mojo podporo, kjerkor so. Pot se zmeri nadaljuje, sam ti se boš odločil, kje se boš ostavil.